Ja, tekma začetka je bila zelo težka, ker vemo pač, da nas čakajo še tri tekme do konca in ki jih moramo zmagati. Tudi ta je bila pač, da smo jo mogli zmagati in mislim, da smo jo kar kontrolirano pripeljali do konca. Mislim, da nas čakajo tri zelo težke tekme, predvsem psihično, ampak mislim, da kot ekipa smo dovolj močni, da lahko to vse tri zmagamo.